Evo, tako lepa smo ponovno zopet skupaj, prihaja poletje oziroma tukaj je poletje. Čas vročih poletnih noči, druženja, različnih morskih dogodivščin in jaz verjamem, da boste tudi poleti šli kam drugam kot na kakšno veselico ali pa nastop, ali k enemu ali pa k drugemu. Čuki in Alja, dobar dan. Dobar dan, živjo. Kako sta? Odlično, fajn. Moramo jo najprej vprašati, kako se kaj počuta v telih naših novih, kar ogromnih prostorih. A veš, da toliko fajn, prav prijetno ni. Ja. Prijetno je, ne? Jaz sem še vedno v malo mislih tam, da ste bili v starih prostorih, tam je bilo res tako malo utesnjeno, pa 5 studijov v enem. Lepo ste zrihali, fina. No, bomo še detajle do konca sfiniširali počasi, se daleč pride pravijo. Jaz sem zelo vesela, da ste prišla danes k nam na obisk in da bomo lahko torej gledalcem in poslušalcem postregali z vašo novo skladbico. Pridni ste bili in se zopet malo zaprli torej v studio. Ja, to je zelo na hitro vse skupaj ratal. Jože je rekel, jaz sem rekla, dejmo mi probati to pesem skupaj odpeti poletno, kaj Jože imel 2 pesmi pripravljene, eno malo bolj v izi, eno malo bolj poletno. In ko smo se dobili v studio, je bilo to takoj to in pa smo kar v bistvu vse v eno posneli, tako da se je zgodil v blisko. Ja. Je bilo že tako namenjen? Ja, Alja je mislila, da je prišla malo demo odpet, se mi zdi, ampak aranžma je bil že kar orenk narejen. Jaz sem pa točno vedel, da če se bomo lotili, da bo to steklo skupaj. Ker sem že videl takoj, ko sva se skupaj dobila, sem že začutil, poletje rabimo, ker imamo vsi nekak poletje v krvi, tudi mnogo že poletnih uspešnic. Jaz sem že kar videl tudi video spot, kako bo zgledal, tako že kar te... Ja, ti si imel zelo že razdelano, ne, vizualno. In ni bilo druge, kot kar da še pred tem poletjem naredimo, smo res kar pohiteli, tako da tudi, ne vem, če smo pred enem mesecem, ko mi začeli snemati, zdaj je to že vse fertik. Pa mislim, da niti ni en mesec. Verjetno še ni en mesec, ja. Vse naj si mesec, prav, vse skupaj. Ja, recimo, no, 3 tednih že, ampak je šlo res toliko na hitro vse in tudi za video smo se dejansko toliko na hitro zmenili. Jaz sem ravno posnela video za Vodice, za CMC festival, kjer sem nas zdaj jedan živ od duže in takoj zatem smo se že pogovarjali z Jako, s katerim sem snemala jaz, že kar za Čuke in Aljo in smo potem dejansko, mislim, tako zelo se odvijali, no. Lepo. Torej bomo tole prepevali o vseh veselicah in nastopah, ker je taka energična in poskočna malo hudomušna skladbica. Zdaj, vi ste skupaj nastopali prvič, Alja s Čuki, 2019, ko ste nastopali v Galusovi dvorani, ko so Čuki praznovali torej 30. obletnico delovanja. Ja, res je. Jaz ste že takrat začutili, da bo mogoče enkrat nastali pa nekaj več. Pa, veš kaj, jaz mislim, da bi takrat razmišljala prav o tem, kaj bi mi skupaj, bolj je bilo to, wow, ful je dober, joj, koliko pašemo skupaj, naj se to ne neha in ta koncert je bil res fenomenalen, res je bilo eno tako pravo doživetje, zelo dobra energija v dvorani in tudi mi smo se ful poklapali, tako da potem se mi zdi, da ko se ene stvari, ko pašejo skupaj, potem je samo vprašanje časa, no, kdaj se nadaljujejo. Pri nas je bilo pa tako, da nas pa lahko rečem, kar v zadnjih 10-20 letih mnogi prosijo za kakšne duete pa to. In mi se kar mečkani izogibamo o tem, pa ne vem zakaj, pa smo imeli par uspešnih duetov s Piko Božič, Komarja, z Modrijani, Daj mi poljub s Kvatroperce, če se odspomnim, da živeti. Mečkaj smo pri tem pazljivi, da ni kar vse en prek druzga. Smo pa takrat na tem koncertu res vse naše glasbene prijatelje povabili tiste, ki se nekako najbolj čutimo. In ena izmed njih je bila prav Alja. Pa še nič prej nismo kaj tako. Ampak kar nekako čuteš, kako bo to v tistem ambijentu, v tistemu prazničnem vzdušju deloval. In takrat je sam se še potrdil, da to smo skupaj bi človek rekel in potem je pa Alja enkrat poklicala in rekla, Jože, bi enkrat nekaj skupaj naredil, sem rekel. In sva se dobila čez en teden in tako, to je pa itak tako nezakomplicirano dete, da to vse nekako je na gori in ja. In res, točno tako je. In je ratal hiter, spontan, ker če te stvari potem preveč premljevaš pa to. In se nam je, ti kar povem, se nam je zgodil čist isto pri unih 3 duetih, ki so bili potem uspešni. Jaz sem se ponavadi. Isto. Ko smo z Modrijani posneli, je bilo to
v treh dneh narejen, ko smo s kvatroperci bilo tudi in s piko pa itak, je bilo pa v pol dneva isto narejen, kot kole. Torej, ključ je v tem na hiter pa spontan. A je? Če se poklopi vse, če pa ne, pa boljš, da ni. Če pa boljš, da ni. Zdaj, ne bo zdaj še hiter, mi gremo kar na video spot, če se je to tako hiter zgodil, da mi gremo zdaj poslušati. Torej, a vam jaz kar prepustim besedo, pa vidva na povesta. Ja, dragi gledalci. Dvojka, aha, tako. Dvojka. Evo, dvojka. Dragi gledalci TV Golica, jaz vam želim prijetno gledanje in poslušanje čisto nove, sveže skladbe Manidoli. Ja, Čuki vam pa tudi želimo s tole pesmijo pokazati, da poletje je pred vrati oziroma je že tukaj. Pejte na morje ali pa en pomol nek najde, pa se dejte. Pa musko na glas. No, pa sem mislil reči, pa se dejte dol. To sem pa hrlo rekel. Mislim, kašne zavnosti. Še nepohodne je, veš. Mislim pa, da zadnji pade dol, kot kukar govori v tejle skladbi. Uživite. Mani, da ni. Mi, da so debato padla. Dokler se znam, da ni in noben ne pade dol. ja, točno tak. Moram jo vprašati, glede na to, da je poletje, kateri je vajen najljubši okus sladoleda. Ali ga sploh jesta ali pa sta na postave, ker sta oba tako super fit? Jaz ga zelo rad jem. In zelo rad ješ? Zadnja leta sem bolj na sadne, sploh na rdeče. Te na rdeče. Malina, gozdne sadeži, tist amarena ali kaj že, tist, ki je tudi nekaj belo prdeče. Ta mora biti zraven. So pa tudi zelo dobro figa, pa kaj še, pa en neki... To še pa nisem da. Kako? To še pa nisem da. Ne, veš kako dober. Ful dober, pa en med zraven, neki top. To zihar na naši obali dobiš, ne? Ne, to pa ne, to sem ga pa... Klele, čist blizi... Klele. Klele, pa moramo iti v raziskavo. Okay? Ja. Jaz pa obožujem vaniljo pa čokolado. No, v bistvu, če bi ne mora zgrešiti pri meni kak un kuki, sladoled, piškotek. Ali pa kaj sam, jaz pač iščem bolj variante, da ni mlečno. No? Da ni mlečno. Tako da, kar se tega tiče, iščem veganske. Super. Zdaj, Jože, moram te to vprašati. Nekje sem enkrat, ne vem, ali slišala, ali prebrala, da ti vsak dan opereš avto. Meni zdi zanima, a je to res? Res? Ampak čist vsak dan. Najmanj enega. Ampak vsak dan. Vsak dan razen, kadar je dež zuni. Kadar je dež zuni. To se pravi, če primer, če bi bil na božično jutro, ne bi bilo zun ne snega, ne dežja, bi ti šel oprat avto. Ja, ja. Mislim, veš, to imam en tak ritual, smotan, da se malo zbudim. Se to ni toliko. Čeprav je res, da imam rad čisto, vse v življenju pač, nekak. Pa ti si isti. Zato sem ti včeraj povedal, kaj mi je pri te pošeč. Urejeno, okolice, detajlo, to mi je všeč pač. Pa tudi 100 sklec, ali kako? Pa 100 trebušnjakov. 100 sklec in 100 trebušnjakov. Ja, to je tako za dobro jutro. Za dobro jutro, potem pa naprej. Ja, pa če čas pa še kaj. Če še kaj. Lej tole ta malo, kaj je fit, lej to, si videla na spotu. Zdaj gremo še dalje. Alja, a si bila res brez modrčka? Zdaj te lahko vprašamo. Zdaj tam, ki je bil cenzuriran, ali nam ne boš izdala? Mislim, a veš, to si zdaj... Kako ti ne razložim, ne? Vsak si ne pogleda video, tako bomo rekli. V redu, ok. Ne bomo izdali. Alja, videla sem zadnjič na Instagramu, da si objavila, da ne bo več prepiha pri hiški. Aha. Kako gre? Zelo fajn. V bistvu ene stvari zdaj še malo čaka, ker si vemo, da material traja, da pridejo v teh časih. Tako da, ja, ful lepo se odvija. Sem zelo vesela, zelo hvaležna, res. To je, se mi zdi, ena taka lepa... prelomnica v življenju, no, pravzaprav. Super. No, upam, da bo šla tale gradnja še naprej tako fino. Zdaj pa sem pripravila jaz en izziv, noč težkega. In sicer zapela nam bi vi dva današnjo vremensko napoved. Ok, tekst se pravi, dobima. Ali zvadima, kaj pravim? Ja, seveda, lahko zvadita. Danes bo sončno. In goratem svetu popovdne ni povsem izključena kakšna kratkotrajna nevihta. Ali zdaj moj bas.
Najviše dnevne temperature bojo od, to pa ti bolj vidiš, 26 do 31 stopinj. Jutri bo po večini sončno in vroče šipka burja pa hiti. Kaj dol čez drn in strn. V soboto bo pa pretežno jasno, to si zapomnite. In v soboto je važen, kaj so špili, ja, veselice tako. In to. Ta je bistvena stvar. In da pojemo, mani dani. Ja. Pa jutro je tudi važno, da bo lepo vreme, pa v petek, ja, pa jo, ja, cel vikend. Cel teden mora biti lep, z vikendom vred, zato ker pač mi imamo zdaj, mislim, vse si vemo, zdaj so špili, ne? Zdaj, ja, zdaj je divje, zdaj se dogaja. Zadnjič, Juže, jaz sem bila prijavljena, da dejem tek in sem zamudila, zato ker smo imeli zgolitva team building. In sem vam predstavila termin, sem bila tako tišment. Drugače, a se spomniš, to mi zdaj je prišlo, a se spomniš, ko je en let ena punca zadela avto, pa je prišla z birglam. Ja, se spomnim. To sem bila jaz. Ja. Zadela je avto, veš, na koncu vedno se med vsemi nastopajočimi, ja, oziroma tekmujočimi se, ja, se spomnim. Ja. Zbergla je prišla. V bistvu je bilo tako, ja, za eno leto sem ga pa dubila, v bistvu je bilo tako, da smo se pripravljali s puncem, da gremo teč. In jaz sem imela spiralni zlom in nisem mogla. In jaz rečem mamic, mami, jaz čutim, da mi zadela avto in jaz res, to bi mogel pač en snemati, zato ker po mojem, če to tako govoriš, po mojem, kdo misli, da no. Ampak res, in jaz sem že fulkrat kaj zadela, kakšne take nagrade. Ti imaš srečo. In je mami tako rekla, ne, Nuša, jutri imamo krst, ne bom te zdaj, pa kje bova parkirale, pa zbirglam boš tja hodila v centr, Tivolija. No, oh, ampak je pa bila tako, ok, greva. No in si zadela avto. Ja, jaz sem zadela. Čaka. Ne vem, sem si toliko želela, pa pol se včasih kje pol prikličemo. No. Vedno je tako. Ja. To, kar razmišljaš, to se ti dogaja. In to, kar čutiš, to pride do tebe. Ja. No. Ali je to pozitivno ali negativno, to pa odnos odvisno? Zadnjih si pa je bila tudi na Fatalni ženski. Ja. Je bilo fino. Odlično je bilo, zelo sem hvaležna za nominacijo. Ja. V bistvu sem že drugič bila nominirana, kar sem bila res ful presenečena. Mm-hmm. Bilo je ful fajn, zato ker dejansko vse punce so bile tako sproščene in tako simpatične. Lepo je bilo se podružiti, ker se drugače nimamo časa, tako da čestitke tudi organizatorjem. In pa seveda Hajdi Korošec, ki je prejela laskav naziv in mislim, da si ga res zasluži. Bilo je en tak lep večer, ja, ne? Ja, zelo. Lepo. Jaz se vama najlepše zahvaljujem, da ste se oglasila pri nas na Golicu. Z veseljem. Želim vama čudovito poletje, da kdo ne pade dol z pomola. Kako veš, ne? Veliko špilov veselic, pa da se potem kje vidimo in da boste pridni v studiju in da kmalo pridete spet predstaviti kakšno novost. Z veseljem. Hvala. Takole, evo, Jože in Alja se poslavljate od nas, mi pa v tem trenutku gremo k dobri glasbi, potem pa bomo preverili, kdo je torej zmagovalec v današnjem glasbenem doboju. Ostanite z nami.